Okay. Tonight is a man. This is the man. I think I'll be the one to reach the glass. Okay, I'm right there. Še enkrat prisrčen nedeljski večerni pozdrav z kongresnega trga v Ljubljani. Zares čarobno vzdušje tule z Ljubljanskim gradom v ozadju. Škoda je, da si tega turnirja v živo ni moglo gledati več gledalcev. Na tribuni na eni strani 350 ljudi, na drugi strani 50 ljudi, kot je dejal že naš strokovni sodelavec profesor Marko Zadražnik, pa se vsi gledalci v teh dneh zares držijo zdravstvenih navodil, tako da pohvale in čestitke seveda tudi njim. Tule vidite nasprotna para v tem velikem finalu, to bo italijansko-avstrijski obračun. Tule sta prva zvezdnika ljubljanskega turnirja, verjetno najboljša odbojkarja, ki sta prišla sem kaj 30. sta na svetovni jakostni lestvici, torej Doppler in Horst. Tule pa Italijana Abbiati in Andreata, ki prihajata torej iz zanimive odbojkarske države iz Italije, ki nima samo dobre dvoranske odbojke, pač pa tudi odlično odbojko ali pa odbojkarje na mivki. No, tule tako imenovana lestvica ali grablice, kot tudi pravimo, in vidite, kako so pari šli naprej. Abbiati in Andreata sta bila krvnika Jakopino in Boženko v polfinalu, premagala sta ju z 2-1. Prvi niz sta dobila naša igralca, potem pa dva izgubila. Žal odločilnega tretjega na razliko 16-14. No, Abbiati in Andreata, Italijana, sta v četrtfinalu premagala Trumerja in Fridla iz Avstrije 2-0. V skupini D pa sta dosegla 2 zmage in izgubila en niz. Doppler in Horst, ki jo vidimo tule, pa sta v polfinalu premagala Rojaka, Huberja in Dresslerja. V četrtfinalu Vindiša in Cotafavo iz Italije. In v skupini B sta dosegla 2 zmagi brez izgubljenega niza. Skratka, na tem ljubljanskem turnirju Avstrijca še nista izgubila niti enega niza. Gre pa za zelo izkušena igralca. Klemerc Doppler, višji igralec, bo 6. septembra dopolnil že kar 40 let. Točno 2 metra ima in gre za enega najboljših igralcev avstrijske odbojke in tudi evropske in svetovne odbojke na mivki. Trikrat je že nastopil na olimpijskih igrah, 2krat bil tudi evropski prvak, 2. je bil na svetovnem prvenstvu in od leta 2011 igra sedanjim partnerjem, torej z Aleksandrom Horstom, ki je star 37 let, nekoliko nižje, vendar pa zelo, zelo hiter in pravi partner višjemu odličnemu Avstrijcu. No, tule pa vidimo že tudi prvega sodnika, to je Rok Zajec, 2. sodnik ali pa sodnica, bolje rečeno, Lina Pajnik. Skratka, če že v ženski konkurenci nismo videli izenačenega dvoboja, pa si obetamo vsaj kvalitetno odbojko v tem moškem finalu. Vprašanje je, kako dobro se lahko Italijana seveda upirata favoriziranim Avstrijcema, ki pa letos menda zaradi pomankanja turnirjev in nastopanj nista v tako dobri formi, kot bi si želela, in so ju menda že prehiteli tudi nekateri ostali avstrijski odbojkarji. Moram priznati, da sem fasciniran s tem parom. To je res najkvalitetnejši par, ki je do sedaj daleč najkvalitetnejši bil na turnirjih v Sloveniji. Je pa res zanimivo, to so mi povedali tisti, ki so okoli njiju, da sta v Ljubljano prišla predvsem iskat formo, ker na tistih tekmovanjih v Avstriji sta praktično šele na 4. mestu
seveda daleč pod svojim renomejem. Zakaj sem fasciniran? Zaradi tega, ker bomo na igrišču videli praktično 20 let odbojke na Mivki, dolgo kariero Klemensa Doplerja, ker sta bila udeleženca treh olimpijskih iger v Pekingu, Londonu in v Riju in sta tudi letos bila pripravljena, da v tistih kvotah gresta tudi v Tokijo, se pravi, videli bomo zvrhan koš izkušen, pa kot boste tudi videli, še vedno vrhunsko telesno pripravljena. No, tudi Italijana nista od muh, gre za izkušena igralca, pravzaprav 34 let je Abbiatiju, ki bo zdaj serviral, Andreata, njegov partner, 6 let mlajši, 28 let, visoka 189 oziroma 193 cm in Andrea Abbiati začenja tale finalni moški dvoboj in prvi udarec, oziroma bolje rečeno varanje in prva točka zdaj za Avstrijca. Tako imenovani udarec s členki, se pravi s pokrčenimi prsti. Čist udarec. Prva točka za Avstrijca. Tule je Aleksander Horst, začel je s Florianom Gošem, ki pa se je poškodoval tam že pred 11 leti in kasneje je uspešnega partnerja iskal in našel prav v sedanjem soigralcu, ki je zamenjal nekoliko več igralcev. Če vam ta imena seveda kaj pomenijo, Peter Gartmajer je bil njegov soigralec leta 2008 na njegovih prvih olimpijskih igrah, potem Matijas Melicer do leta 11, no kasneje pa Horst. Odličen servis. Kakšno žogo sta zdaj skoraj da rešila Avstrijca. In praktično v dveh akcijah smo videli dve obrambi in protinapad, kar ni ravno značilno bilo na tem turnirju, ker večina akcij se po servisu konča s prvim napadom. Andreata čaka na znak sodnika Roka Zajca. 1-2. Ker praktično 8 let igrata skupaj, verjetno bom večkrat jo omenjal, ta dva Avstrijca, jima je jasno vse, ker pomeni bolj uigrana praktično ne more ta biti. Ja. 2-2, odličen servis Andreate, ki igra na mreži, blokira in tudi zaključuje, če le more. Servis na Doplerja. Da, dobro, super, je bil postavljen ja. Nabijati, vendar pa za malenkost je zamudil Andreata. Videli ste varianto, obramba je ostala na sredini igrišča. In bloker je šel svoje desno. Tako in točno tam je potem končal udarec, vendar veda, udarce je težko kontrolirati v odbojki. Ja, vitek skočen je Tiziano Andreata, 28-letni italijanski odbojkar. Tule vidite, silovitim udarcem zaključuje, če le ima priložnost. Tule povsem odblizu tudi in tule Abbiati. Uf, odličen servis, Doppler, Klemens Doppler. Predvsem pa, če si upam napovedati, bomo videli zelo malo lastnih napak in če si dovolim še to, dokler so naši pari uspeli v številu napak konkurirati tem tujim parom, so jim bili enakovredni. Imenitno zdaj Andrea Abbiati, izkušen 34-letni italijanski odbojkar, dvakrat je odlično serviral, tule zadev v predel prstnega koša, tudi Doplerja, ki se ni odmaknil. In pred tem prvo vodstvo Italijanov, ki še vedno vodita za točko, zdaj 5-4. Izenačen začetek. Znova z varanjem na zadnjo črto. Aleksander Horst. Močno. Tudi Abbiati, ki je levičar, edini levičar v tem
finalnem dvoboju je Andrea Abbiati. Kar je dodaten problem za nasprotni blok in obrambo. No, pa še Vitija Kopin je bil levičar, ali je levičar. Pa še nekaj vidimo, večinoma se sedaj servira pravi skok servis, se pravi močan udarec, ne, tisti plavajoči float. Odlično, zdaj Tiziano Andreata, ki je potem zaključil. Ja, nakazal je skok v blok, pa se potem hitro z majhnimi koraki zadensko umaknil. Blok, ja, imenito, pogledajte. Blok z umikanjem, res dober trik. In zaključil. Horst je pač po tej gesti mislil, da ga bo z varanjem, s tistim rolanim udarcem, žoga preplezala, pa je ostal na tleh. Res dobra finta Abbiatija. Tri točke prednosti Italijanov. Igralce v rumenih dresih. Pardon, Andreate, pardon. Znova z varanjem. Avstrijca veliko igrata na tiste udarce, kratke, zavrtinčene, z varanjem. Poglejte, tule še enkrat. Takole. Prek rok. Poglejte, tule. Členke. Členki, ja. Pokrčeni, pomenovani. To se je lepo videlo, kako udarec potisk, odbije žogo. Doppler, predolga žoga, nova točka Italijanoma. 8-5, to je Tiziano Andreata. Sigurno ima ta Italijana velik motiv igrati proti Avstrijcema, ki sta lep pojem. Slovenska državna podprvaka in lanska zmagovalca tega turnirja Vitja Kopin in Tadej Boženk sta izgubila v polfinalu prav proti Italijanoma. Dobila sta prvi niz na 17, vendar pa potem močno popustila v nadaljevanju, kar se jima je potem zgodilo tudi v boju za tretje mesto. Namreč je Kopin in Boženk lanska zmagovalca sta potem izgubila tudi boj za tretje mesto z Avstrijcema, Huberjem in Dresslerjem. Potem, ko sta tudi prvi niz dobila in potem zašla v hudo krizo, nista se več nikakor pobrala. Očitno je, da jima manjka moči, kajti tistega pravega treninga teh dveh igralcev, lanskih zmagovalcev, očitno ni bilo. No, zdaj boljše nadaljevanje Avstrijcev. Out in 8. 8-8 izenačeno je, potem ko sta Italijana že vodila 7-4. V sredino, med oba spremavca. No, tole je odbojki dovoljeno, tako imenovana samozaščita, kar pomeni tisti meter, meter in pol za okoli blokerja. Poskuša bloker seveda v določenih situacijah, ko je to sploh možno rešiti sam. Za razliko, to sem verjetno nekoč že povedal, za razliko od dvoranske odbojke, ker trenerji ne vidijo radiče, blokjeri delajo takšne gibe. In še en odličen blok Tiziana Andreate. 10-8, znova dve točki prednosti. Poglejte, takole udarec in pa Andreata v pravem trenutku stegnil je roke. Dolge roke ima tale 28-letni igralec iz Italije. Znova Doppler in znova z varanjem poizkuša, pa ni uspel. Nov napad za Italijana Andreata, uspešno, znova tri točke prednosti. A Italijana ima ta svojo igro, usilila se nekako svoj ritem. Dobro je Andreata nekajkrat blokiral tudi Dopplerja, tako da Doppler več ali manj vara žoge. Krasni posnetki, ker se natančno vidi, kako napadalec, verjetno bi se videlo enako pri blokerju, gleda. Da. Še en odličen blok. Ja, Tiziano Andreata je zares izjemno uspešen. Že tretji blok. Avstrijca še nista sestavila uspešnega bloka. Prav tako tudi s servisom Andrea Abbiati, dva asa oziroma vinerja.
No, zdaj Aleksander Horst sam in 12 proti 9. Prvi tehnični timeout je in seveda tudi v moški konkurenci smo danes dobili najboljše v Sloveniji v mladih kategorijah. Pa poglejmo, kdo so. No, takole, v kategoriji do 14 let sta zmagala Jaka Cestnik in Tilen Schweiger. V kategoriji do 16 let Miha Okoran in Luka Marovt. Ta par, Okoran Marovt, je zmagal tudi v kategoriji do 18 let, v kategoriji do 20 let, pa tudi par, ki je že tudi v članski kategoriji igral na teh turnirjih, Rok Bračko in Žan Zajec. To so bili tole najboljši tudi v mladih kategorijah v Sloveniji. Prav je, da jih omenimo, kaj ti morda bomo ta imena, upam vsaj katerega zasledili tudi kasneje. Tudi vidite, tudi uspešnost po točkah. Andreata izjemno uspešen. Praktično Doppler, kot da ni nikoli videl olimpijskih iger. Za enkrat sta ga res prečitala in tukaj ste videli nekaj, kar običajno sodniki kar zelo hitro piskajo, to je uporaba zgornega odboja, praktično tudi statistično zgornega odboja v obrambi ni, čeprav je v določenih situacijah seveda dovoljen. Zelo, zelo motivirana sta Italijana, tule vidimo. Sta res. To so tisti znaki, o katerih sem že kdaj govoril. Ena običajno pomeni paralela, pravi bloker pokrije paralelo, dva pomeni diagonala. Tule ste videli seveda nekaj tistega, kar imajo potem vsi igralci še nekaj svojega. Recimo včasih kdo pokaže pest, pomeni, da praktično ne bo šel paralele, blokirati niti diagonale, ampak direktno na žogo, potem včasih kdo pokaže pokrči prste, pa iztegne mezinec in palec, to pomeni, da bo blok v roke razširil. Potem imamo pa še verjetno še kaj drugega, za kar praktično tule nimava časa razgledati in pojasnjevati. Lepa izmenjava zdaj na obeh straneh, udarec in dobra žoga zdaj Avstrijcev, ki se znova počasi bliža, da zdaj le še točka za ostanka 12-13. Italijana sta kar nekajkrat potegnila in pobegnila na 3 oziroma 4 točke, vendar pa Avstrijca s svojimi izkušnjami seveda se ne predajeta. Čudovito. Tudi pametno odigrano podaja je bila zelo visoka, da sta imela čas se pripraviti, da je napadalec videl, kje stoji blok in obramba. To so seveda izkušnje. To je bil v mreži in to je izenačenje znova na 13. Gremo. Na tule mreža. Praktično s pirueto 360 stopinj. Plasiran udarec Dopplerja. 13-13 in pa timeout sta zahtevala zdaj Italijana, ki sta že dvakrat oziroma trikrat vodila za 3 oziroma 4 točke. No, če lahko povem še nekaj o tem ne Klemensu Dopplerju. Desni igralec je tu. Začel je v Štajru, ker se je tudi rodil. Začel je v dvoranski odbojki. 14 leti igraje že v prvi avstrijski ligi, sicer boste rekli, avstrijska liga pa res ni nič, niti ni to pomembno. S 15 je bil že poklican v reprezentanco, vendar ni smel iti na priprave, ker ga ravnatelj gimnazije, v katero je hodil, ni pustil. Nekako do leta 2000 je potem le zbral 60 nastopov v članski reprezentanci. Potem je pa prišla prelomnica, ko je na Dunaj prišel ameriški trener odbojke na Milki in ga je zastrupil. Praktično je tudi spoznal, da veliko raje igra odbojko na Milki, ker je pravzaprav igralec ves čas v akciji in praktično od leta 2002 je profesionalec v odbojki na Milki. Ima pa tudi z Hipotirolom iz Dunaja dva pokalna naslova v dvoranski odbojki. Ja, imenitna statistika torej tega igralca,
ki pa je od Bojke na Mivki seveda dosegal zares veliko, bil že tudi med osmerico najboljših na olimpijskih igrah, pa del sem svetovni podprvak, je dvakratni evropski prvak. No in takole vendar ne zaključuje zdaj tudi Klemens Doppler. Izid znova poravnan na 14. Tako je silovit udarec, skratko diagonalo. Doppler na servisu. Na Andreato je serviral. Samo zaščita zopet s temi členki. Odlično je skrajšal tole žogo. Poglejte, zdaj tole izmenjavo udarcev. Ja, tu si zaslužijo igravci obeh moštev. Aplavz. In dobra žoga. Žoga je bila v polju, Italijana sta dobila tole točko. Verjetno najlepšo danes sploh. Če se tekma sedaj le konča, smo videli v odbojki tisto, kar res znajo najboljši pravorozno. Te krajšane žoge v prvi meter za mrežo. Ja, in reševanje tudi. Glejte. Izjemen občutek. Glejte tole skrajšane žoge. In reakcijo. Reakcijo Mivki, ker je uprijem slab. Res vrhunsko in seveda na koncu za tole res lahko rečeva, da je to je bila pa potem sreča, ki je odločila, kdo bo dobil to točko. Italijana s točko prednosti in zdaj z dvema. Znova servis na Dopplerja. In zopet visok lok leta žoge, kar pomeni, da očitno le nekaj veste o kvaliteti pa problemih sprejema Dopplerja. Zopet. Nan, ja. Zopet nan, sicer je bil tokrat lok nižji. Pa lepo, za blokom Abbiati. Nova točka Italijanov, ki sta znova ušla na plus 3. Mislim, da že četrtič v tem prvem nizu finalnega dvoboja. Ja, gledamo na obe strani imenitne poteze. Ja, to je kvaliteta, to je treba priznati. In zdaj sta Avstrijca zahtevala pol minute odmora. Ja, proti koncu prvega niza gremo. Je kazalo tam pri 13-14, da se je stroj Avstrijcev ogrel, vendar se sta Italijana zopet išla na tiste varne tri točke, tako da kar suvereno obvladuje tale niz. Mogoče še tole, ker sem se zopet malo pozabaval z številkami. Zadnjič pri prenosu iz Kranja sem povedal, da je običajno, pri ženskah je ta razlika nekoliko nižja, je en igralec relativno višji. Običajno je to tisti, ki je specialist za blok, se pravi tisti, ki ves čas igra ob mreži, drugi je nekoliko nižji, bolj zadolžen, reče se mu tudi univerzalec, bolj zadolžen za obrambne naloge. V času, odkar se odbojka igra, v času olimpijskih iger, se pravi od 96. leta do leta 16 v Riju, je višina odbojkarjev na Mivki zrasla za 12 cm. In povprečna razlika med blokerjem in univerzalnim igralcem je 7 cm. In podobno razliko sem dobil tudi pri višini svetovnih prvenstv. Svetovno prvenstvo od 2-3 do zadnjega je podobna in tudi razlika v paru je podobna, kar pomeni od tistih, če dovoliš Marjan še par sekund, od tistih začetkov, ko sta zmagala Kirali in Stefans, ki sta imela 188 in 193 cm, smo prišli do pare, pri katerih sta oba igralca visoka več kot 2 metra. Recimo to, kar je danes najboljše, brazilski par Evandro Andre, Evandro 210, Andre 201 cm, to je očitno trend vrhunske moderne odbojke na Mivki. No, zdaj smo pa pred zaključkom prvega niza. Dve točki za ostanka Avstrijcev, Doppler je serviral, Abbiati v podaji. A, slabo ali preslabo, ali dobro je prečital. Dobro prečitano, ja. Ja, bolje rečeno, pa še en napad. No, gledalci tudi štejejo po italijansko, 1, 2, 3, v italijanskem jeziku. Zdaj Horst. Skrajšana žoga. Dvignena žoga. Kaže Rok Zajec.
ki ne bo pustil govorov. Točka za ostanka znova samo Ostricev. Dobro bi bilo videti počasen posnetek, ali je bilo res tam, kjer trdita Italijana na komovcu. Gledajte, to skrajšano praktično bi padla. Ja. Ja. S komovcem je dvignil tole žogo. Ja, sodnikova je beljala. Niza še ni konec. Avstrijcelovita izenačenje. Odlično, Doppler in znova izenačen izid. 18-18, tudi četrtič Italijana nista uspela odlepiti se od Avstrijcev. Vztrajnost, izkušnje seveda tudi naredijo svoje, nepopustljivost. Na stotine, tisoče tekem imata seveda v rokah in nogah Avstrijca in tudi zmag seveda. Zopet spodnji Andreata. Bojem preko glave. Neverjetno, kaj rešujeta. In potem Andreata do zaključka, gledalci pa navdušeni. Verjetno vsi skupaj, upam, da tudi vi doma, spoštovane gledalke in gledalci. Bravorozna igra igralcev obih moštev. Ni izgubljene žoge v igrišču, izven igrišča in šele tale atipičen razvoj je potem naredil recimo blok in obrambo zmedeno v narekovajih. Ja, Doppler se je, kot kaže, zdaj ob tem pacu in reševanju nekoliko poškodoval, oziroma vsaj udaril se je. Upajmo, da ne gre za poškodbo in da bo lahko nadaljeval. Gledalci ga pozdravljajo s toplim aplauzom. Kot vidite, Doppler igra z uro. Verjete, ne zato, ker se mu kam mudi, ampak ker je to neka sponzorska zadeva. In znova Italijana z odličnim servisem Abbiatija do zaključne žoge za zmago v prvem nizu. Petič sta zdaj že pobegnila. Ali bosta tudi dokončno zdaj zaprla, zaključila tale niz. Odlično z blokom, znova Tiziano Andreata. 21-18, petič ima je torej uspelo. Imenitna igra, mislim, da smo lahko navdušeni na tem, kar so pokazali igralci obeh parov zdaj v tem finalnem dvoboju. Tiziano Andreata pa mislim, da je prvo ime. Ja, res, tule smo sedaj videli v prvem nizu tisto, kar odlikuje odbojko na mivki, se pravi večkratna izmenjava, za katero je pa seveda potrebno odigrati obrambo, res borbeno in tudi tehnično dovršeno. To je pravzaprav poezija na temle trgu odbojkarske kvalitete, tako da in še to, Italijana sta res motivirana proti temu, bomo rekli, legendarnemu paru, tako da verjetno tudi v drugem nizu ne bosta popustila. Tule bomo zdaj verjetno videli nekaj statističnih podatkov, tako je. Poglejte, v bloku 4-1, več napak Italijanov sicer. Vendar samo malenkost na številke, 4-2. V napadu izenačeni, tudi v servisu boljša Italijana. Ja, razlika je bila majhna, Avstrijca sta vse skozi lovila, uspela štirikrat ujeti priključek, vendar na koncu ju je zmanjkalo. Organizatorji so sicer hoteli letos dvigniti tale turnir v Ljubljani na višjo raven, kar bi seveda pritegnilo tudi več boljših kvalitetnih dvojic parov, vendar pa zdravstvena situacija je pač opravila svoje. Zdaj Aleksander Horst začenja drugi niz in to z asom točno v sredino med oba italijanska odbojkarja je udaril tale servis in uspel. Prva točka v drugem nizu za Avstrijca. Servira iz sredino, natančno še iz sredine, v sredino. Nova točka Avstrijcev. Napaka na mreži. To je ta problem sredine, ko se pravzaprav oba igralca lotita sprejema servisa, pa tudi, če ga sprejmete, je potem otežen prehod v
organizacijo napada in tudi v sam napad. Zdaj, Horst klonil prvo točko Italijanoma. Kot sem že dejal, moški zelo pogosto, procentualno, večinsko servirajo v sredino igrišča, do čim pri dekletih je ta vroča cona bolj tam, kjer je sedaj končala žoga, ali ob levi ali ob desni črti. Doppler zdaj do 11. točke, prve v drugem nizu. Vsem stale pobral Andreata tole žogo, odlično Horst za blokom na zadnji liniji in potem Avstrica zdaj bolje. Avstrica bolje nadaljuje, ta 4-1. Lepo si povedal, ti skrajšeni servisi, ki letijo neposredno za mrežo, zahtevajo znižanje težišča, običajno celo poklek in iz tega nizkega težišča je potem težko in ustrezno hitro priti prvič po zalet, pa potem greniti v napad. Bijati, skrajšana žoga. To je imenovani kat udarec, pravzaprav rezana žogo. Žoga je usmerjena ostro ob mreži. Rezan udarec, že zadnji sem povedal, se oproščam, porabljam pogosto angleške izraze, ker slovenska terminologija tule še ni razčiščena. Doppler. Žoga je bila, ki je dobra v polju. Vrhunski udarec, težak v nasprotno smer. Izjemno težak, ja. V nasprotno smer od tega gibanja, vidite, ko je padal igralec v svojo desno, udaril pa v levo, seveda temu gibanju se prilagodita tudi obramba in taka atipičen, pa še natančen udarec je seveda nerešljiv za nasprotnika v obrambi. Zopet tale udarec s členki, potisk praktično. 5-3 od 100 ostricev. Ja, Bijati je bil premajhen. Lop udarec. Lop. Tule Doppler. Pa Andreata znova. Lockout. Rok Zajec in Lina Pajnik kot sodnika vodita tale moški finalni dvoboj. Točka za ostanka Italijana. Doppler protestira. Zato ga je prvi sodnik povabil, poklical k sebi. Vse skupaj gre bolj za to, da nekako ustavita nasprotnika. Sodniki svojih odločitev ne spreminjajo. Ja, menda naj bi šlo za to, da bi nekdo izmed italijanskih navijačev, ne vem na kakšen način, oviral njuno igro. Ali z vzkliki, ali z mahanjem, ali kakorkoli. Vendar sodnik na to ni reagiral. Ali pa navijačica morda, ki smo jo videli za trenutek. Kdo ve? Italijani so, tako kot športniki, nasploh namazani z vsemi žalbami. Italijane tule nista favorita, vendar pa igrata odlično na današnji tekmi in zaostajata znova le še za točko. Prvi niz sta dobila na 18. Avstrica pa izkušena in namazana, malo pritiska na sodnika, malo tako sedija v time-outa. Da, seveda. Bilo bi čudno, če tega ne bi poskušala unovčiti. Horst. Ja, zopet tako imenovani kat, rezan udarec. Prazen prostor, pogledajte lepo. Je spustil tole žogo. Minutno. 7-5. Aleksander Horst, 37 let mu je.
Najmlajši v tej zasedbi na igrišču, pravzaprav tule je Tiziano Andreata. Variante obrambe, pokrita diagonala, oziroma potem pa obramba steče na paralelo. Menjava strani, znova pri 14. točki, pri 7., 14., 21. igralci menjajo strani, tako naprej. V vsaki 7. točki do 21. točke, oziroma potem do dveh razlike. Štejejo odbojki na mivki. Odlično blok zdaj Doppler. Zopet. Kaj je zdaj rešil? Abbiati zavrtel se je praktično za 360 stopinj. Poglejte tukaj. Rešitev gleda s hrbtom, obrat, pirueta in usmerjena žoga. No, za 180 zagotovo. Za 180, ja. Recimo. Italijana se ne predaja ta točka za ostanka. Andreata. Odličen servis. Zdaj priložnost Italijanoma. No. Out, tokrat. Lepo sta to izpeljala, ena redkih podaj za hrbet, pravzaprav, vendar pa na koncu premočan predolg udarec. Štiri napake lastne že Abbiatija in Andreate v tem nizu, tudi v prvem sta bila v tem inačici nekoliko slabša. No, Andreata preslabo. Horst pa na črto in točka Avstrijcema. 10-7. Ja, v tem nizu Avstrijca ne popuščata, vesta, da morata zdaj dobiti ta niz, če želita izvleči seveda še tretjega. Ja, predvsem Italijanoma sedaj ne uspeva tisto, kar sta uspevala v prvem nizu. Avstrijca sta v napadu bistveno manj riskantna, manj blokov, oziroma praktično Italijana še nista naredila bloka. As, Horst. Do nove 11. točke. Že drugi as na isto mesto, ki ga je dobil Andreata. Se pravi, in timeout. Tisti meter ob črti, ki ga običajno tudi dvoranski odbojki nekoliko puščajo igralci. Ja, vrhunska igra na obeh straneh. Italijanske in avstrijske dvojice, že pred tednom nismo pravzaprav razglabljali, kako nekatere države, ki imajo močno dvoransko odbojko, nimajo odbojkarjev na mivki in predvsem obratno, kar je zelo, zelo zanimivo. Namreč Avstrijci v odbojki v dvorani ne pomenijo, kaj veliko imajo pa vrhunske odbojkarje na mivki. Ja. Pa Norvežani so recimo takšen primer. Bom malo pameten, bom rekel, praktično en tak dogodek, kot je bil turnir v Celovcu najvišje kategorije, je praktično za seboj potegnil to odbojko na mivki v Avstriji. Prej nisem povedal, sam Doppler je rekel, da je odbojki na mivki praktično rasel s tem turnirjem v Celovcu. Tako da, to je za mlade magnet, nek imidž, nek vrhunski dogodek in veliko takih eksotičnih držav, ki ne pomenijo dvoranski odbojki praktično nič, v odbojki na mivki dosega vrhunske rezultate. Latvija, Švica, ja. Tudi Litva, Danska, Norveška sploh. Ja. 12-8 vodi ta Avstrijca in tole je Klemens Doppler. Dobro, Horst in potem Doppler, dvometraš visoko v skoku. Ja, v tem nizu pa kaže ta svojo moč in premoč tudi Avstrijca. Bolj navdahnjena, bolj ambiciozna, aktivna, agresivna igra Avstrijcev je prinesla pravzaprav svoje. 13-8 tehnični timeout je v tem trenutku
brez blokov na obeh straneh, vendar pa dva asa Aleksandra Horsta. Pa tudi manj napak, pa manj napak Avstrijcev. Ja. Ja. Pravi, nekako nekoliko obrnena slika statistike iz prvega niza, predvsem pa še enkrat. Italijanoma sedaj manjkajo tisti bloki, kot sem dejal, praktično nimata učinka sedaj v bloku. Drugi niz se nadaljuje, prvega sta dobila Italijana na 18, Avstrijca pa se zdaj trudita za izenačenje. In potem za skrajšan kratka, tretji niz. Brez pravega zaleta. Preslabo. Horst je dosegel novo točko. 14-8. Ja, zdaj sta že na velikih šestih točkah prednosti Avstrijca in mislim, da tega niza ne bi smela izpustiti iz rok. No, iz tega le napada vidite, kaj je ta plasiran udarec preko bloka in eden izmed razlogov, zakaj naj bi bil ta bloker čim višji, je zaradi tega, ker je potem let žoge bistveno daljši, če je bloker seveda višji, ker žoga preko bloka bo letela dlje časa in seveda bo potem imel tudi obrambni igralec nekoliko več možnosti, da takšno žogo ujame. Dobro je, zdaj vse skupaj izpeljal starejši izmed obeh Italijanov, Abbiati, levičar. Zopet s členki, nežno. Preko igralca ravno toliko daleč, da tudi ta samozaščita ni več prišla v poštev. Out. Tiziano Andreata do nove napake, že pete v tem drugem nizu. Tri točke sta poklonila Italijana nasprotnikoma. Samo servisi z rešenimi. Andreata. Podaja ni bila najbolj čista. Toplar je takoj udaril v telo oziroma v glavo, tako da se je upravičil, takoj dvignil roko. Poglejmo. Glejte se daj tudi reakcije Andreate, blokerja. Ni šel blok takoj nazaj, se je tudi pravočasno ustavil, vendar bomo rekli v tisti mrtvi tok, mrtvo točko, ko igralec ne sme reagirati z zgornjim odbojem, spodnjim pa ne more več. 7 točk prednosti zdaj igralca v modri dresih, zdaj točka manj. Italijana se trudita, vendar pa počasi padata. Mislim, da v uspešnosti ni več tistih sjajnih zaključkov, kot smo jih videli v prvem nizu. Abbiati. Bopler. Out. Povsem prosto je imel levo polovico igrišča, pa je udaril v desno in to v out. Seveda je želel udariti ob črto, pa je zgrešil. No. Lahko je reči potem seveda, ko je vsa stvar upravljena v nekaj desetinkah ali tisočinkah sekunde. Zakaj se odloči tako, kot se je? Tako no, pač reagira. Če govoriš o teh desetinkah in tako naprej, obramba in tudi napad se med samo akcijo sporazumevata. Tako da recimo bi sedaj le podajalec, recimo tule sedaj podajalec signaliziral z recimo diagonalo, paralelo, kratko, dolgo napadalcu in bi se potem napadalec v delčku sekunde odločil in upošteval in usmeril žogo tam, kamor mu je bilo sugerirano. Tega se sicer med prenosom ne slišimo, ampak prej, ko sem sedel tam na tribuni, igralci zelo pogosto komunicirajo med seboj, dajajo drug drugome na svetu, ampak to se zgodi praktično, ko je napadalec že v zraku. Ja, velik zaostanek zdaj Italijanov, ki očitno izgublja ta klub tele napaki Dopplerja. Tale niz. Vidite, 6 točk prednosti Avstrijcev, igralcev na levi strani vašega ekrana in pa igralcev v modrih majicah. Horst podaja, Doppler. Preslabo zdaj Abbiati. Napad Avstrijcev, Doppler tokrat uspešno. Prvo žogo je takoj zaključil, žoga je bila visoka, letela je na mrežo.
in 19. točka, le še dve potrebujeta zdaj Avstrijca za izenačenje. In znova bo šlo vse od začetka, v tistem skrajšanem tretjem nizu bodo igralci morali pokazati, kdo ima več moči, koncentracije. O znanju bi seveda težko govorili. Avstrijca sta se očitno odločila, da ob tejle razliki več rizika vložita v servis, ker se zdaj sta zazgrešila v kratkem času že tri. In zaključna žoga za zmago in izenačenje v drugem nizu. Dober servis. Prve zaključne žoge Avstrijca nista uspela. Lepo. Znova Tiziano Andreata. Pet točk je dosegel v tem drugem nizu. Še ena točka Italijanoma. Vendar še vedno velik zaostanek in že tretja zaključna žoga zdaj za zmago. Klemens Doppler zdaj v drugem nizu precej uspešnejši. Šest točk v napadu in blok. Šest točk pa tudi Horsta. No in takole je zdaj Klemens Doppler zaključil tale niz, ki se je končal na 15. Torej izid je zdaj poravnan na 1-1. Avstrijca, ki sta predtem izgubila na 18, sta prvi niz, ki sta ga izgubila v tem finalnem dvoboju, izgubila tudi prvi niz na tem ljubljanskem turnirju. Ja. No in takole zdaj žrebanje strani in pa servisa, prvega servisa. Praktično sta Italijana v tem nizu vse točke dosegla z napadom, dosegla sta sicer en as, veliko točk poklonila, kar sedem, to pa je seveda že številka za dvoransko odbojko dočin. Je pa zanimivo, da sta te točke v napadu, kot vidimo, 9, 4, 5, 1, oziroma 4 točke 1, 5 točk Andreata. Ja, pogledajte, vsaki inačici za malenkost boljši odstotek ali pa izkoristek Avstrijcev. No, pa če smo čisto pošteni, razlika v lastnih napakah se je s temi zgrešenimi servisi na koncu Avstrijcev tudi nekoliko izenačila, ampak v tistem delu, ko se je pač ta razlika ustvarjala in obdržala, sta imela bistveno manj napak kot pa Italijana. Videli smo tudi Vida Jakopina, ki je osvojil četrto mesto, lanski zmagovalec skupaj s Tadejem Boženkom. Danes sta izgubila polfinale in tudi boj za tretje mesto. Bolje pa začenjata tale tretji odločilni niz Avstrijca, ki sta povedla po uspešnem zaključku Dopplerja. Doppler je danes dosegel že 18 točko več kot Andreata na drugi strani. Tule zdaj Andreata. Tudi on je pri 18 točkah in izenačenje na prvi točki. Lepo je Andreata videl gibanje obrambnega igralca, ki je v tele situaciji stekal na paralelo, se pravi v levo. Odličen servis. In Italijana sta povedla v tretjem odločilnem nizu. A znova zelo, gledajte, motivirana. Kot vidite, ta odbojkarska mreža je tudi drugače koncipirana, tudi spodaj je širok trak, tako kot zgoraj. In tisto pravilo, ki velja za dvoransko mrežo, da če žoga pade na zgornji rob mreže, potem pade, se odbije ostro padajoča proti tlom. Če pa v dvoranski mreži žoga konča na spodnem delu, se pa potem v loku odbije in jo je lažje rešiti. Dočim pri tejle odbojki na mivki mreži je pa seveda to dogajanje, če žoga pade v mrežo, le nekoliko drugačno. Kje je zdaj žoga? Abbiati je zaključil zdaj
tole točko. No, tule v skrajšenem nizu menjajo strani pri peti točki. In 3-2 vodstvo Italijanov. Tule še enkrat. Lepo, lepo preko Horsta. Tule Abbiati. Doppler. Odličen. Kako dobro je bil postavljen zdaj. In potem žoga v avtu. Ja, to je razlika med moško in žensko. Pri takih udarcih fantje veliko bolj riskirajo in seveda tale riziko tokrat se ni šel. Prav vse sta pravzaprav dobro naredila Italijana, razen zaključka levorokega Abbiatija 3-3. Andreata, skozi roke. Ja. Hiter udarec ima Tiziano. Hitri zamah. Gledajte, ja. In to je tehnična napaka. To ni tisti blok, ki sem ga že nekoč razlagal, da bloker za nalašč razmakne roko, da bi ena pokrila paralelo, druga diagonalo. Tu je bila čista tehnična napaka Dopplerja. Ki je zdaj zaključil 4-4. Po 20 točk zdaj Andreata in tudi Doppler. Izenačen tretji odločilni niz. Novo zmagovalec letošnjega turnirja Ljubljana 2020. Italijana se ne predajeta. Kot vidite, Avstrijca zelo pogosto menjata spremavca. Ni tako kot običajno, da se servira samo na enega igralca. Zanimivo bi bilo vedeti, kakšna podlaga je takšni odločitvi. Žoga je udarila vrh mreže in potem odletela v avt. Zdaj dve točki prednosti Abbiatija in Andreate, Italijanov. Tule je Doppler napravil napako, če smemo temu tako reči. Italijana sta sicer naredila 12 lastnih napak, 4 manj na Avstrijca. Odlično je zdaj rešil Horst, no napad imata Italijana. In zdaj mislim, da z desnico. Abbiati. In vrhunsko, ker Doppler je pustil verjetno za obseg žoge, pa kakšen milimeter prostora do antene in točno tam je poslal žogo. Levičar. Zdaj z desno roko 7-4, to je nevarna situacija, začutila sta jo izkušena Avstrijca. Italijana znova na vso moč pritiskata, znova igrata do skrajnih moči. Tule pa nekako, ne vem, kot utrujeno, ali je to posledica let, ali njuna slava, počasi že zahaja ob skoraj 40 in 37 letih, ali pa je to samo trenutna slabša pripravljenost zaradi pomankanja treningov oziroma težkih tekem. Ja, pravi spektakli za oči in ljudi so tudi turnirji odbojke na mivki. In odbojka na mivki je potem, ko je dobila domicil na olimpijskih igrah, postala eden najbolj prepoznavnih in tudi gledanih športov na olimpijskih igrah. Ja, in običajno je tudi in v tem času bi jo morali tudi igrati v Tokiju. Ja, in običajno je tudi razglašena za naj igro, pa običajno tudi igralec, igralka za najlepšega, najlepšo, zelo pogosto v takih dogodkih, kjer se pač izbirajo tudi takšne, bomo rekli, lepotice, lepotci, naj igra, najbolj zabavna igra in najbolj družabna igra. No, mogoče tole zanimivost tisti, ki niste ravno poučeni odbojko na mivki. Žoga je centimeter
večja kot je tista za dvoransko. Dvoranska ima obseg od 64 do 66 cm. Tale tule pa od 66 do 68. Čim teža seveda zaradi tega centimetra ostane pri obeh enaka. Je pa tlak bistveno nižji, še bistveno nižji v tejle žogi. In nižji tlak seveda pomeni večjo možnost obdržati boljšo kontrolo, obdržati žogo v igri. Andreata je bil zdaj blizu temu napadu Dopplerja. Avstrijca lovita, zdaj Italijana. Doppler pri 21 točkah. Kako poravnana po uspešnosti tako Andreata kot tudi Doppler, igralca številko 1 na hrbtu. Praktično je Doppler dosegel za cel niz točk že. Odlično, Abbiati znova 9-6, 3 točke prednosti. Ja, tudi odbojki na mivki nekako tile dobri pari, dobre dvojice dosegajo točke na servis nasprotnika, tako kot to nekako poznamo že iz dvoranske odbojke. In če dvojica, par uspe zaostaviti napad, potem je tu seveda tista razlika, ki potem prinaša tudi uspeh. Horst Doppler. Silovito zdaj Doppler. Sedma točka Avstrijcev. Avstrijci ali Avstrijca. Huber in Dressler sta osvojila tretje mesto na tem turnirju, potem ko sta premagala, naj še enkrat povem, Jakopina in Boženka. Ali bosta Avstrijca tudi zmagovalca, ali bosta druga, pa bomo videli. Zdaj je odlično znova Andreata. Po mojem mnenju najboljši igralec tega finalnega dvoboja. Odličen v bloku, v servisu, v udarcih. Praktično sem želel pred tole akcijo reči, da v prvem nizu je Avstrijcema uspel povratek tik pred koncem. V temle nizu bosta pa morala nekaj narediti, če želita. Poglejte, o čemer sem govoril pred kakšno sekundo nazaj. Imeniten občutek za napad nasprotnika, za blok. Poglejte, tudi čakal, potem se dvignil nekoliko kasneje in takole izjemno lepo ujel Dopplerja. Zdaj sta pri 4 točkah prednosti in le še 4 potrebujeta za končno zmago. Ne bom dejal, da bi to bilo veliko presenečenje. Vsekakor pa sta bila favorita pred tem finalom Avstrijca. Ja, in verjetno bi le potrdilo tisto, kar sem dejal, zakaj sta prišla Avstrijca sem v Ljubljano. Še enkrat, Andreata. Dva bloka zapored in Italijani so zdaj na njuni strani. 12-7, 5 točk prednosti in samo še 3 točke potrebujeta. Ja, prej smo gledali blokerski solo Vindelefove, sedaj gledamo pa blokerski solo Andreate. 6 točke že dosegel z blokom. 193 cm ima. Še enkrat v blok. No, tokrat Doppler takole se je pomaknil nekoliko nazaj in uspel udariti mimo bloka. Ob črto. Klemens Doppler. Prestop, ja, stopil je na črto. Ja, mislim, da je bil to celo danes prvi prestop. Tako v polfinalnih tekmah, kot v boju za tretji mesti in finalih. Dotiki mrež ali prestopi so v tej kvalitetni odbojki na mivki praktično. Govorimo o procentu 2 takih napak. Mogoče še to, da prestop je, če stopi sever na črto, tako kot v dvoranski, ali tudi če stopi pod njo. Zato imamo tudi te sodnike, ki pazijo linijske sodnike. Takole, zadnja točka Avstrijcev. Tudi Klemens Doppler, vidite, 9-13 je težko delo zdaj za oba izkušena Avstrijca. No, prvo točko ali zdaj drugo, pravzaprav zapored sta zdaj uspela. Doppler je zaploskal Horstu, ki danes izvrstno servira. Kar 5 točki servisa je že dosegel ta igralec. Doppler nobene, no nasprotnika pa kar 6. In 3 je dosegal na isto mesto na Andreati, točno tam.
Vedeti je treba, da najbolj natančen, najbolj natančna možnost usmerjanja sprejema servisa je, kadar je žoga frontalno pred igralcem, se pravi dobro delo nog. Takoj pade odstotek natančnosti za 10-20 odstotkov, kadar sprejema igralec v gibanju, pa nekako za, samo za 10%, vsaj po statistiki, kadar sprejema z rokami, ki so izven telesa, se pravi bočni sprejem, pa da je ob tem, da je ob tem še stabilen. No, zdaj se posvetimo zaključku tega finalnega dvoboja, 13-10. Vodstvo Italijanov, velika prednost pravzaprav, vendar pa v odbojki ni konec, dokler ne odpiska sodnik tiste zadnje točke. O to smo se prepričali že neštetokrat. Vendar pa prednost Italijanov zares izjemno velika. Znova Andreata v glavni vlogi, žoga je bila kje, dobra žoga, 14. točka in prva zaključna žoga za zmago. Andreata pa zagotovo prvo ime tega finalnega dvoboja. Tule je igralec, ki je sprejel, 28-letni Italijan, in potem takole zaključil, ja, na zadnjo črto dobra žoga. Imenitna igra z udarci, z bloki, s prejemom, skratka popolno bojkar. Predrznost Italijanov bo očitno prinesla ob izjemni motivaciji tudi velik uspeh tej dvojici, čeprav sta prvo zaključno žogo zdaj Avstrijca rešila. Včasih smo rekli lep skalp. Ja. Takega para. 11-14. Ni pa še konec. Še piko na i morata udariti igralca v rumenih dresih. Druga zaključna žoga. In ali bo to Andreata tisti, ki bo zaključil? Ne. Avstrijca imata zdaj priložnost, da znova znižata, pa sta sama napravila napako. Aleksander Horst je žogo poslal v mrežo in poglejte, veliko veselje obeh Italijanov, ki sta presenetila in premagala favorizirana nasprotnika, utrujena, zdaj morda bi rekel že nekdanja heroja, nekdanja junaka, nekdanja zvezdnika, in čeprav tudi Italijana nista več najmlajša, pa sta vendar po letih vsaj desetletje mlajša kot pa njuna nasprotnika. 15-11 se je končal tale tretji odločilni niz. 25 točk je dosegel Tiziano Andreata, 25 sicer na drugi strani tudi Clemens Doppler, vendar pa točke, ki jih je dosegal Italijan, so bile veliko bolj atraktivne. Pa veliko bolj raznolike. Doppler v glavnem samo servis napad, do čim Andreata, vemo, 6 blokov, med drugim tudi naredil je manj napak kot Doppler, se pravi indeks učinkovitosti pa neuspešnosti bi bil boljši. Kot vidim, je Doppler dobil nekje v nekem delu igre tudi karton, se pravi tudi, kar se tiče mirnosti, ni bil ravno najbolj miren. Protesto seveda takrat takole zmajčka v rokah zmagovalcev. Pred tem smo že videli tudi, da sta zmajčka dobili tudi danski odbojkarici, ki sta dobili ženski finale. In takole seveda se veselita oba Italijana, odlično sta odigrala in če nekaj drugega, potem vsaj v uteho, da sta dober odpor zmagovalcema tega turnirja nudila tudi Jakopin in Boženk. Tule zdaj statistični podatki tega srečanja. Evo, napadu kar izenačeno, v bloku veliko boljša Italijana. Servisu izenačeno. Tudi izenačeno. Ja. Relativno izenačeno. Dvoboj, ja. Predvsem pa veseli to, da je bil tale finalni dvoboj izjemno kvaliteten. Ja, toliko obramb, akcij, pri katerih je žoga dvakrat, trikrat, večkrat prečkala žogo, praktično v teh dvobojih do sedaj nismo videli. Ja, tule smo videli statistične podatke tega srečanja, mi pa se preselimo znova na peščeno igrišče, kjer je Kristina Sepaher ob junakih in zmagovalcih tega dvoboja. Congratulations. Did you think you're going to win this today and this kind of opponent?
No, at all. It's unbelievable. Because in Italy we're not playing because of the coronavirus. And it's the first tournament after the quarantine. And we are really happy that this team was one of the best of the tournament. And we are really too happy. did you know you are this good? Yeah, fantastic. Fantastic to play in this area, in this country. And I love the fans in Italy because many people write at me, at my partner, and fantastic. What was your tactic? You play against Doppler and Horst, they're one of the best players like in the world. So what was your tactic? How did you win today? Yeah, they are really good. Our tactic was to serve in our best way and try to make the difference with the serve and try to make our south side out perfect. And we did it. Okay, now have fun. Thank you. Bye. Voilà. Bye bye. Ja, odlično, no? Lepo se je zahvalil tudi v slovenščini. Andreata, ki je bil zagotovo eden najboljših, če ne najboljši igralec tega finalnega turnirja, naj nakratko preveden. Andrea Biati je dejal, da zelo, zelo spoštuje Slovenijo, rad igra tukaj, da je fantastično, da ima veliko oboževalcev, tudi taktika pa je bila, kot je dejal Tiziano Andreata, takšna, da sta poizkušala z različnimi servisi pritiskati na oba in potem dosegati tiste točke, ki sta jih dosegala, sta pa, kot je dejal v prvem odgovoru, izjemno, izjemno vesela, to je bil njun prvi turnir po koronavirusu v Italiji, praktično v Italiji niso igrali odbojke na Mivki in zato se izjemno veseli, pravi, da nista bila favorita, vendar pa igrati proti tako dobri dvojici, kot je bila avstrijska in zmagati je to seveda izjemen uspeh in izjemno zadovoljna sta Italijana, tako kot sta bili izjemno zadovoljni tudi danski odbojkarici, ki sta dobili ženski finale in ki bosta čez nekaj trenutkov prejeli tudi priznanja iz rok organizatorjev oziroma vodilnih mož Slovenske odbojkarske zveze in pa pokroviteljev. Vse je pripravljeno torej še za zaključne dejanje. Tu je Metod Ropret, ki bo tudi eden od podeljevalcev priznan najboljšim. No in čez nekaj trenutkov bodo na te zmagovalne stopničke na sredini igrišča že poklicali tudi igralke, ki so osvojile prva tri mesta, tule prihajata zdaj okrog in okrog Belgiki, ki sta osvojili tretje mesto. Ja, iz desetih držav so letos prišle igralke in igralci v 49 ekipah. Tako tu sta visoko rasli postavni Belgiki. Tretje mesto na tem turnirju Van der Veldnova in Kolnova. Sta premagali Latviki, takole tudi zaradi zdravstvenih težav oziroma opozoril sami vzameta kolajn in si jo nadeneta okrog vratu. Bronasti odliči torej za belgijski igralki. In pa še praktična darila. No in zdaj še dve danski dvojici. Tule sta najprej poraženki Cecilia Kellner Olsen in Sofia Nirager Bisgort. Pričakovali smo na pet izenačen obračun, vendar pa poraženki v finalu nista nudili prav veliko odpora boljšim tekmicam rojakinjam, ki sta dejali, da se obe dvojice, oba para med seboj seveda v taktičnem igralskem smislu zelo dobro poznata.
Slovenska dvojica, Potokarjeva in Kotnikova, državni prvaki, nista ostali v četrtfinalu. Tule drugovrščena dvojica in pa zmagovalki letošnjega turnirja, ki prihajata prav tako z Danskega, to sta Klara Windeleft in pa Lina Trans Hansen. Mislim, da sta povsem zasluženo osvojili tale turnir, predvsem po tistem, kar sta ti dve igralki v rumenih dresih, majicah prikazali v tem finalnem dvoboju. Ja, očitno sta najboljše prihranila za konec v finalu, res pokazali tisto, kar znata, mogoče tudi kaj več, ker ta razlika, kot si dejal, v finalu je bila res velika, tako da več kot zasluženo sta na najvišjih stopničkah. No, drugi podeljujeta zdaj odličji. Windelefova zdaj prejema tole kolajno, visokorasla blondinka, po mojem mnenju tudi najboljša igralka tega finalnega turnirja. Saj ne upam niti staviti, bova počakala. Ja. Z imenitnimi bloki je povsem ustavila njuni nasprotnici, no in imamo po lanskih zmagovalkah iz Ukrajine, zdaj novi zmagovalki prihajata z Danskega, dve danski dvojici na prvem in drugem mestu, torej v velikem finalu, lani v moškem finalu dve slovenski dvojici, Jakopin in Boženk, ki sta premagala Zemljaka in Jana Pokršnika. No, zanimivo, tudi letos sta se ti dve slovenski dvojici udarili med seboj v četrtfinalu in boljša sta bila lanska zmagovalca in ne letošnja državna prvaka. In kot si dejal pred kakšno uro in pol že sam, konkurenca je bila boljša in smo kljub temu, da nismo imeli finalistov oziroma polfinalistov, lahko kljub vsemu zadovoljni. Je pa ta turnir z boljšo konkurenco zelo jasno pokazal, da geni niso dovolj, da bo potrebno urediti še nekatere druge stvari, česar se Odbojkarska zveza dobro zaveda. Jasmin Čuturič je dejal, imamo seveda še vedno možnost tudi biti v olimpijskih igrah, vendar naše olimpijske igre so čez 4 leta. Kar 10 let razlike je med Lino Transhansnovo in pa mlado Klaro Windeleft, vendar pa dobro sta se ujeli, torej izkušenost in pa mladost in nadarjenost sta prinesli svoje. Takole, dekleta se poslavljajo zmagovalnega odra, še fante bomo pozdravili na njem. Torej odbojkarje, ki smo jih videli pred nekaj trenutki, zaključiti tule tale ljubljanski turnir z imenitnim finalom. Morda je bil to celo najboljši finale, ki smo ga videli v Ljubljani. Ja, treba bo zares zastaviti delo na dolgi rok. Odbojka na mivu, ki je postal profesionalni šport, igralcev, ki se s tem poklicno ukvarjajo, imajo seveda svoje sposobnosti, vendar pa veliko, veliko vlagan, odrekan truda, treningov, ob kvaliteti seveda prinese tudi rezultat. No in tule zdaj čakamo na tretjo vrčeno moško dvojico, tu sta tretja vrčena Avstrica, ki sta premagala v boju za tretje mesto Jakopina in Boženka z 2-1, to sta Huber in Dresler, prvi nista dobila slovenska igralca na 22, potem pa povsem popustila, drugega izgubila na 10, tretjega odločilnega pa na 8, tako da sta Avstrica osvojila tretje mesto. Tu sta Huber in Dresler, torej še en odlični par iz Avstrije. Ljubljana, pa mislim, da je pripravljena, da bo tudi prihodnje gostila takšen turnir.
Na drugem mestu prav tako Avstrijca, prva favorita in prva nosilca tega turnirja na 30. mestu na svetovni jakostni lestvici sta tule sta Clemens Doppler in pa Alexander Horst. Prvi niz sta izgubila na 18, drugega dobila na 15, no potem pa v tretjem klonila na 11. Tisti, ki ste se bolj zabavali na internetu in gledali podatke, ste bili mogoče presenečeni, kako da ob teh dveh mojstrih, pa tudi vseh ostalih, sta bila nosilca, je bil nosilec praktično slovenski par. To je nekako pravilo, ki velja samo za turnirje z eno ali dve zvezdici, da sta nosilce najbolje uvrščen domač par, ker potem v sistemu žreba nekako ta par dobiva nekoliko lažje, recimo v narekovajih nasprotnike in se na ta način poskuša pomagati, da prije do više uvrstitve, seveda in posledično boljšega števila točk. To sta drugovrščena, torej Avstrijca Doppler in Horst, zmagovalca turnirja Ljubljana Beach Volley 2020, pa sta nekoliko presenetljivo Italijana, vendar pa povsem zasluženo tu sta Andrea Abbiati in pred njim Tiziano Andreata. 28-letni Andreata je bil tudi, mislim, da najkoristnejši, najboljši igralec tega turnirja. Imenitno predstavo je pokazal v finalu, vsestransko je bil uspešen ob dobri asistenci 6 let starejšega Andrea Abbiatija in Italijana, ki sta takole nastopila na prvem po korona turnirju, kot sta dejala, se veselita torej tega uspeha. Res, da je bil turnir ene zvezdice, vendar pa vsaj turnir je bil in nekateri pari, nekatere dvojice so bile tule zares izjemno kvalitetne in videli smo vsaj moški izjemno kvalitetni finale. To so najboljše tri dvojice, dve avstrijski in pa pred njima oba Italijana. Na četrtem mestu, torej najboljša slovenska dvojica, lanska zmagovalca Jakopin in Boženk. Škoda, da nimate več časa, prav tako tudi prav mlade nista več, da bi šla v težak boj, seveda za preboj med najboljše. Življenjska pot pač vodi tako ali drugače in tako pač je. No, zdaj pa bomo v čast zmagovalcema poslušali italijansko himno. S tole himno se je torej končal ljubljanski turnir odbojke na Mivki. Videli smo imenitne boje. Najvišja uvrščena slovenska dvojica torej na četrtem mestu. Zmagovalna para pa prihajata z Danskega pri dekletih in iz Italije pri moških. Spoštovane gledalke in gledalci, zahvaljujemo se vam za pozornost. Mislim, da za lep nedeljski športni odbojkarski državni večer tule na Kongresnem trgu v prečudovitem okolju
slovenske prestolnice Ljubljane. V dveh tednih smo spremljali torej šport, odbojko na mivki in želimo si seveda čim več športnih užitkov tudi v nadaljevanju letošnjega poletja in do konca letošnjega leta. Hvala za pozornost in nasvidenje v imenu ekipe Televizije Slovenija. Life of the world.